Živa. Čau, špele. A, bo živa. Dej mi en pir. Ok. Kaj si pa ti neki slabe vole? Mah nič. Nekaj berem, da se spet bencin podraža. Ma ja, ne govor, dej. Jaz sem jih prejšnji teden svojega terenca zamenil. Za neki bolj varčenega. A res? Ja. Kaj, skaj še na hibrida kupo, ali kaj? Ma ne, neki boljšega, le. Wow. Petrolovo gorivo pa vas pripelje dlje in tako ne boste rabili skrbeti okoli zamenjave avtomobila. Petrol. Energija za življenje. Sem dober parplec, je pa še zmer težko dobiti. Ja, verjamem.